Gorazd bi rad shujšal, ampak ker cel dan dela v kuhinji, nima časa za dolge treninge. Zanima ga, kako mu lahko pomagam. Zanima tudi tebe, glej dalje. Živjo, sem Jerne Koprivnikar, proteini.si svetovalec in fitness trener. Imaš vprašanje ali dilemo? Piši mi še danes. Danes vam bom pokazal sklop petih najboljših vaj za ekstremno preoblikovanje telesa in kurjenje maščobe. Z njimi pa ne boste samo kurili maščobe, ampak boste dobili tudi na funkcionalnosti, gibljivosti in moči. Pokazal bom vam sklop kompleksnih vaj, katere boste delali zaporedno eno za drugo, brez počitka, potem boste pa lovili sapo. Potili se boste kot še nikoli, mišice vas bodo pekle, srce vam bo hotelo uiti iz prsi, ampak ne odnehajte. Samo v 20 minutah boste prišli do popolne postave, če boste to delali vsaj 3-krat na teden. Palico dvignete iz kletke v višini ramen. Noge naj bodo močno uprte v tla v širini ramen. Komolci morajo biti usmerjeni naprej, palico dvignete 8-krat nad glavo in palico odložite. Palico namestimo na prsi pod vratom in jo dvignemo z obema rokama. Komolci naj bodo rahlo dvigneni, stopimo 2 koraka nazaj, razširimo noge, stopala in kolena morajo biti obrnjena naven. Naredimo 8 počepov, palico odložimo. Palico vzamemo iz kletke, namestimo se v predklon, tako da imamo hrbet raven. Palico vlečemo v položaj pod prsi, pri tem stiskamo lopatice. Naredimo 8 ponovitev, palico odložimo na tla. Stopimo z nogami do palice, palico primemo ob kolenih, spustimo zadnjico navzdol in palico dvignemo 8-krat. Palico namestimo na hrbet, stopimo 2 koraka nazaj, razširimo noge, stopala in kolena morajo biti obrnjena naven. Naredimo 8 počepov in odložimo palico. Sedaj se lahko nadihate, lahko počivate lahko kakšno minutko, ampak ne več. Gremo, akcija, sklop bomo ponovili še 5-krat. Da boste pa še bolj ekstremno kurili vašo maščobo, se potili in imeli ekstra energijo, pa vam priporočam Olimp Shred Shop. Imaš vprašanje ali dilemo? Piši mi še danes. Svoje vprašanje pa lahko postavite tudi našim svetovalcem v shopih.